Kljub oblakom, vetru in dežnim kapljam se je na smledniku zbralo zajetno število znanih obrazov. No, tako smo se zabavali na pikniku Zvezde pod klobuki. Pa naprej, pa nazaj, bi zaplesala. Najbolj kreativen, seveda kuharski klobuk je nosila kuharska mojstrica Salome. Tokrat ni vihtela kuhalnice, pa tudi zaplesala ni. Ne rada plešem po travi. A sam po mizah ali kako? Že dolgo, ne? Torej si pa? Včasih sem tudi po mizah plesala. Smo bili mladi, smo bili ludi, zdaj smo pa že malo letih. Pa samo ludi, a ne? Ja. Za razliko od Dejana Vunjaka, ki plesnih korakov še ni pozabil, a klobuka raje ne bi nadel. Zelo rad bi jih takole imel, ampak se jih izogibam načeloma, kaj jaz pravim, to je bil dočeta zaščitni znak in jaz pol ga imam takole. Ljubiteljica klobukov je naša simpatična Maja Oderlap. Na morje ne gre nikoli brez njega. Da, se veš, na plaži pokrijem še kakšen tisti del, ko ga je treba tu pa tam malo skriti. In če smo že pri vročem? Zaradi katerega je zdaj več punc na vaših špilih? Ja, hvala Bogu je toliko mlajši, ne, a veš, pa Jože bi se toliko starejši, ne, da se to vse porazdali. Glede na to, da smo mi za vse generacije, a veš. Pa gremo na še bolj vroče. A si samski? Naj ostane skrivnost. Ajš kaj? Naša Ana je tudi samska, ne? Ja, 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 kako pa veš? Ja, ja, greva na kavo. Greva, dobro, smo se že zmenila, ne? Miha oboževalke že obletavajo, kmalu bodo obletavale tudi dom na Kumra, ki se vrača na glasbeno sceno. Nekdo pa mu je očitno pozabil omeniti, da brez klobuka ni vstopa. Torej nisi ljubitelj pokrival klobukov? Pa sem ljubitelj pokrival, samo ne na glavi. Ja. Kje pa? Pa kje drugi? Zvita Feltna niso navdušeni nad klobuki, so pa za ta dogodek naredili izjemo. Jaz tudi se slabo počutim s tem klobukom, ampak upam, da nisem grtno, evo. Punce, a ne da mu paše. Klobuki gor ali dol, dobra družba, jedača, pijača, zabava s čuki in trkajem, pogovor s kolegi, to pa seveda paše vsem.